Kaj? Sneguljčica, da je lepša kot jaz? Ne morem verjeti. Kaj naj storim? Naženem jo proč. Še danes. Okrog gradu je le temen gost. Žive duše ni nikjer, razen se stradanih zveri, ki mu Sneguljčica nad vse teknila. Tako se iz lahkoto znebim in zopet bom najlepša v celem kraljestvu. Vsak dan od jutra do noči zlatnino lušči mačehi. Že rano moram začeti, da prav vse se sviti. Sneguljčica! Tako, tako. Kaj pa je to? Umazan prst. Vaše veličanstvo. Nič, vaše veličanstvo! Tako izgini iz mojega gradu, da te ne vidim več. Vaše veličanstvo. Izgini! Potekle stokrat ti hvala, v zahvalo bi ti rada dala. To jabolko, ki usreči te, vlije ti pogum, zamegli razum. Oj, deklica, zaspi, zaspi, deklica, zaspi. Od blizu se še lepša zdi, še lepša kakor sanje. Oj, deklica, odpri oči, da bo z menoj do konca mojih dni. Če z njo ne opravijo divje zveri, bom pa jaz.